Dobrodošli na znanstvenem večeru Univerze v Novi Gorici. Veliko čast in veselje mi je, da lahko predstavim današnjega predavatelja, dr. Tineta Tomažiča. Tine Tomažič je razvojni inženir na podjetju Pipistrel, doktoriral je leta 2014 na Fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. V doktorski nalogi je obravnaval strategije upravljanja s hibridnimi pogoni v letalstvu. Nase pa je opozoril že leta 2007 z svojim diplomskim delom, za katerega je tudi dobil univerzitetno Prešernovo nagrado. Njegovo področje delovanja je avtomatika, ampak če bi se omejili samo na to, bi mu delali krivico, saj namreč skoraj ni področja letalstva, na katerem ne bi imel tako širokega kot tudi poglobljenega znanja in tako se ukvarja z praktično vsemi aspekti letalstva. Sicer je avtor 8 publikacij, ampak bolj pomembno kot to je njegovo razvojno delo, namreč udeležen je bil v praktično vseh razvojnih projektih podjetja Pipistrel, začenši z, izpostavim samo nekatere najpomembnejše, Taurus G2, prvo električno dvosedežno letalo na svetu, potem letalo Pantera, kjer je bil tudi en ključnih snovalcev, letalo WhatsApp, ki je pred kratkim poletelo trenažno dvosedežno električno letalo. Verjetno najpomembnejši projekt, v katerem je bil udeležen, projekt, ki ga je vodil in kjer je bil tudi glavni snovalec, pa je bilo letalo Taurus G4, ki je zmagalo na tekmovanju Green Flight Challenge sponsored by Google, ki ga je leta 2011 sponzorirala tudi NASA in na katerem je to letalo zmagalo. Za to letalo je Tine Tomažič prejel tudi nagrado Personal Aircraft Design Academy Award leta 2012. Letalo pa je prejelo tudi nominacijo za Collier-jevo nagrado leta 2012, kar je največja nagrada, ki se sploh podeljuje na področju letalstva v ZDA. Izpostavil bi še nekaj. Tine Tomažič je namreč tudi član skupin ASTM, ki se ukvarjajo z standardi letalstva, in sicer v dveh skupinah, za standarde lahkega letalstva, standarde splošnega letalstva. Še posebej pa je pomembno, da je vodja podskupine, ki se ukvarja z razvojem in integracijo hibridnih in električnih letalskih pogonov. To pomeni, da je en vodilnih ljudi na področju električnih in letalskih pogonov na svetu sploh, zato ga tudi tukaj danes gostimo, da nam bo predstavil malo svoje delo in kam gre letalstvo sploh naprej. Tine Tomažič je drugače tudi pilot, včasih tudi grafični oblikovalec na podjetju, ni skoraj stvari, s katero se ne bi ukvarjal. Namreč sva sodelavca na podjetju, moram reči, da je tudi zelo priljubljen član ekipe, tako da mi je veliko veselje, da ga tudi gostimo tukaj na univerzi. Pa da ne bom predolg, Tine Tomažič nam bo razložil, zakaj je elektroletenje pomembno in mu prosim prepuščam oder. Hvala, Gregor, za tak lep uvod. Človeku postane kar nerodno, ampak nažalost je vse res. Preden začnemo zares, bi se rad skupaj z vami vprašal, kaj nam sploh letenje pomeni in kako daleč smo v dojemanju letenja prišli. Na tisoče let je bilo letenje zgolj fantazija. Pol pa je v enem samem stoletju ta znanstvena fantastika postala resničnost. In to je stoletje, v katerem smo se rodili vsi mi danes tukaj, vsaj mislim. Do danes je letenje postalo nekaj izjemno običajnega. In včasih je najtežje videti tisto, kar imamo ves čas pred očmi. Letala so bila izumljena za eno zelo enostavno nalogo, čeprav se tega morda ne zavedamo. Prepeljati nas dlje in hitreje. To je vse. Ampak dosegla so mnogo, mnogo več. Če se zdaj usedemo na letalo, ne dojemamo tega kot višek tehnologije, ampak dojemamo to kot sredstvo, ki nas popelje na nek kraj, kjer uživamo. Neko možnost, ki nam je dana, da odkrivamo svet nove razsežnosti. Da pridemo tja, kamor sicer nikoli ne bi bili, in uživamo kot nikoli prej. Tudi zaradi letal je svet bolj združen, kot je bil kadarkoli prej. Zdaj pa lahko zares začeli, ne? Jaz sem tukaj pred vami sam, ampak o tem, o čemer bom danes govoril, ne bi bilo mogoče govoriti brez ekipe briljantnih posameznikov. In nekateri so tudi danes tukaj med nami.
Fantje, hvala, meni je v veliko čast, da sem lahko vaš sodelavec. Pred tem, ko se začnemo pogovarjati o električnih letalih, bi vam rad dal dva napotka. Dve stvari, za kateri želim, da se jih zavedate čez celotno predstavitev. Tako približno, kot kadar greste na letalo in vam začnejo stevardese mahati, ne, izhodi, a veste, tako. Ko govorimo o elektroletenju, to ne pomeni, da je na letalniku, letalu, helikopterju, zračni ladji, prisotna baterija. To bo mogoče šok za kakšnega, ampak dejansko to ni tako. Pri elektroletenju govorimo o letalih, ki imajo v svojem pogonskem sistemu na nekem mestu za prenos moči, energije, uporabljeno električno energijo. To ne pomeni, da je na letalu prisotna baterija. In mogoče ena druga stvar še, elektroletenje ne pušča nobenih posledic za pilote. Ljudje, ki letijo električna letala, ne izgledajo tako, kadar pristanejo. Pušča pa precej velik vtis. Ljudje, ki so se prvič srečali z električnimi letali, nikoli niso ravnodušni. In mislim, da tudi vi danes na koncu prezentacije ne boste. Pa začnimo na začetku. Ne? Kdaj se je letenje sploh začelo odvijati? Leta 1903 v Ameriki brata Wright, sicer izdelovalca biciklov, dvokoles, naredita prvo letalo z lastnim motorjem, ki poleti. Polet traja približno 4 sekunde, letalo preleti 36 metrov. In s tem se vpišeta v letalsko zgodovino. Kmalu pa jim sledi tudi Slovenec Edvard Rusjan na Velikih Rojah pri Stari Gorici, samo 6 let po tem dogodku. Potem preteče približno 40 let in pojavi se reakcijski pogon, ki naredi v področju letalstva eno veliko revolucijo. Letala postanejo hitrejša, letijo dlje in omogočajo vse, kar si danes predstavljamo, da letala omogočajo. Sledi raziskovanje vesolja, ikonska letala, kot so Concorde, brezpilotna letala, o katerih je danes toliko govora, in kulminacija tehnologije po letu 2010 moderna potniška letala, ki prepeljejo 200, 300, 400 ljudi na tisoče, mogoče celo 10 tisoče kilometrov daleč. Kje se je začelo elektroletenje? Elektroletenje ni nova stvar. Elektroletenje se je začelo leta 1973 v avstrijskem Walesu, ko je prvič poletelo letalo MBE-1 in že takrat so ga vsi zasmehovali. Tako močno, da se ga je tudi lastni snovalec sramoval in šele lansko leto je to letalo prišlo v Avstrijski tehnični muzej kot eksponat državnega pomena. Leta 2007 smo v ajdovskem Pipistrelu uspeli prvič poleteti s kadarkoli prvim dvosedežnim električnim letalom, Taurus Electro, in se tudi tako sami upisali na ta letalski zemljevid. Ampak kar je mogoče zanimivost te časovnice, približno 40 let traja, da se neka tehnologija uveljavi, oziroma traja, da se ljudje naveličajo uporabljati ene tehnologije. Ko jim začne v svojih mislih prevevati ena želja, da je mogoče čas za nekaj novega. Ne? Od reakcijskega pogona 40 let Concorde, ikonsko letalo, ki preleti Atlantski ocean, oziroma ga je, ne leti več v dobrih 3 urah. Ne? Tudi recimo pri električnem pogonu spet ta trend. Nekje 40 let je en razvojni cikel. Ne? Mogoče bomo danes srečali ideje, ki nam bodo nakazali, kaj bo možno čez 40 let. Nekaj, kar ni na tej prosojnici, jadralna letala, se pravi letala brez pogona, so začela leteti približno 40 let, preden sta vrata Wright uspela prvič poleteti z letalom na motor. Jadralna letala Otto Lilienthal v Nemčiji. Pa poglejmo, kakšno je bilo to prvo letalo. Vsi poznate firmo Varta, Varta je bila udeležena, Henkel je naredil lepilo za to letalo, en tak skupen projekt večjih ljudi, kot je to v letalstvu običajno. Fred Militki in Heino Brdička sta uspela v Walesu narediti polet dolžine 9 minut, pri tem je letalo doseglo 360 metrov višine, gnal ga je en industrijski motor podjetja Bosch
in letalo so poganjale nikel-kadmijeve baterije. To so take baterije, kot jih imate vi še zdaj v kakšnih fotoaparatih ali pa žepnih svetilkah. Pač več njih, ampak takrat je to predstavljalo višek tehnologije. Pa dajmo si pogledati še nekaj takih vidnejših predstavnikov letal na področju elektroletenja. Leta 1996 malo znan projekt Univerze v Stuttgartu, letalo na solarni pogon po imenu IKARE-2, imelo je kombiniran pogon z uporabo baterijskih celic in sončnih celic in že takrat so uspeli z njim preleteti preko 350 km in v zraku ostajati ure. Letalo je sicer bilo počasno, ampak stališča tehnologije so uspeli združiti tako lahkost gradnje kot učinkovitost pogona. Naj hitro povem, na letalu baterije sploh niso dominirale, to letalo je izključno z baterijskim pogonom doseglo zgolj višino 500 metrov. Če se je to zgodilo v oblačnem vremenu, se poleta ni dalo nadaljevati. Leta 2009 en zelo pomemben mejnik, letalo Antares nemškega inštituta DLR, poleti na osnovi pogona z vodikovimi celicami, dosega razdalje preko 750 km, hitrost ostaja še zmeraj precej majhna, 120 km/h, ampak to je prvo letalo, ki z zalogo energije in brez vsakršnih plinskih emisij preletava 100-kilometrske razdalje. Leta 2011 uspemo mi z našo ekipo poleteti s letalom Taurus G4, ki ga verjetno nikoli ne bi bilo, če NASA ne bi razpisala omenjenega tekmovanja. Zakaj je to letalo pomembno? Prvič postane združljivo tisto, kar se ni zdelo enostavno združljivo, in sicer preletena razdalja in tudi hitrost leta. To letalo je bilo takrat in je verjetno še zdaj letalo, ki je sposobno najhitreje premagovati razdalje z baterijskim električnim pogonom. Na tem letalu ni bilo nikakršnih sončnih celic ali drugih gorivnih celic, samo baterije. Kmalu zatem, leta 2013, videli boste, da se letnice zmeri bolj sledijo blizu ena drugi. Razvoja je dosti se dogaja na tem področju. 2013 podjetji Diamond in Siemens izdelata prvo hibridno letalo, ki uporablja bencinski generator ob baterijskem sistemu in združuje dobre ali pa slabe lastnosti obeh svetov. Leti z eno povprečno potovalno hitrostjo, premaguje pa zelo dolge razdalje. Zakaj je ta mejnik pomemben, vam bo postalo jasno malo kasneje. Pred dnevi, tisti, ki spremljate to letalsko sceno, se je na pot okoli sveta odpravilo švicarsko letalo Solar Impulse. Zelo veliko letalo, prekrito s nekaj 10.000 sončnimi celicami, na sebe ima pa tudi vgrajen zelo velik baterijski sistem. Zakaj je to letalo posebno? To letalo ni posebno samo zato, ker ima več vsega, ker ima več sončnih celic, več baterij, je večje, nažalost ni hitrejše, leti zelo počasi, približno 75 km/h, ko mu piha v hrbet dodaten veter, sicer še manj. Ampak zgrajeno je tako, da med svojim letenjem po dnevi uspe napolniti baterijo, ki jo ima na krovu, in to baterijo uporablja za let po noči, do jutra, ko zopet vzide sonce in začne ponovno polniti baterije na krovu. To je dejansko prvo letalo s krili, ne zračna ladja, ne balon, ki je sposobno v zraku ostati neskončno dolgo in v teoriji preleteti neskončno dolge razdalje. Težava je pilot. Mislim, da ima na letalu celo vgrajeno stranišče, sam jaz se malo ne predstavljam, kako to gre po več dnevih v taki kabini. Ampak to so te predstavniki, ki so krojili razvoj elektroletalstva in so mogoče ključni za to, kar se je dogajalo vsak na svojem področju. Sončne celice, baterijska tehnologija, vodikove celice in naprej. Če pogledamo tipična elektroletala, ki letijo danes, so nekako narisana vsa hkrati na tej sliki. Jadralna letala s pomožnim motorjem, hibridna letala, večja električna letala s 4 sedeži. Zakaj vam zdaj to kažem? Saj sem vam kazal že tiste prej. Če se prestavimo za trenutek, če se lahko to predstavljamo v leto 1920, bi vam kot višek tehnologije na področju letalstva kazal tole. Zanimivo, ne? Kako so si ljudje predstavljali napredek letalstva takrat. Če bi se predstavili v leto 1945 ali pa mogoče 1950, bi vam kot višek tehnologije kazal te slike. To so prva letala, ki so letela na reakcijski oziroma na pogon, ki je blizu temu, čemur mi pravimo danes reakcijski pogon. Nemški, ameriški, italijanski
angleški prototip. A mislite, da so si ljudje 1950. leta predstavljali, ko so videli ta letala, kam bo letalstvo prišlo v naslednjih desetletjih? A so si lahko predstavljali, da se bojo ljudje čez 40 let prepeljavali med kontinenti s takim letalom? Kaj mislite, da bi rekli, če bi videli sliko tega nevidnega bombnika leta 1950? Zato je pomembno ne si preveč zatiskati oči in ne sklepati, kako bo potekal razvoj nekega področja na podlagi tistega, kar poznamo danes. Mogoče kot zanimivost bi vam rad prebral en izsek iz pisma, ki ga je dobil izumitelj reakcijskega motorja, gospod Whittle, ko je zaprosil za finančno pomoč letalsko ministrstvo za promet leta 1934. Original imate zgoraj, jaz bom pa prebral slovenski prevod. Znanstvene raziskave o zmožnostih reakcijskega pogona niso dale nobenih izsledkov, da bi lahko bil ta način pogona resna konkurenca pogonom, ki uporabljajo kombinacijo motor in propeler. Zaključujemo, da ni nobene potrebe, da bi raziskavam na področju reakcijskega pogona namenjali svoj čas in denar. So znali Angleži oceniti situacijo takrat, a ne, da? Kam smo prišli zdaj? In zdaj se lahko še enkrat vprašamo, na podlagi videnega do zdaj, ali lahko sklepamo, kje je prihodnost elektroletenja? Jaz mislim, da ja, in to je tisto, kar bi vam rad danes predstavil malo bolj podrobno. Tisto, kar počnemo na podjetju Pipistrel, so zelo zanimivi projekti, ki vsak po vrsti izkoriščajo zmožnosti tehnologije, ki obstaja v danem časovnem obdobju do konca. Kar je pa tudi pomembno, vsak od naših izdelkov oziroma projektov je zelo močno osredotočen na nek namen, ki ga želimo izpolniti. Naš prvi projekt, na katerega smo zelo ponosni, leta 2007 poleti Taurus Electro kot prvo kdajkoli električno dvosedežno letalo. Številke mogoče niso impresivne, letalo žene približno 30 kW motor, to je nekje toliko kot 40 konjskih sil, baterijske celice poženejo to letalo do višine 800 metrov in s hitrostjo 90 km/h je letalo preletelo nekje 20 minut oziroma v zraku ostalo 20 minut. Pokazal bi vam ene slike, ki jih ni videlo dosti ljudi. Verjetno poznate občutek, kako je, ko starši kažejo kakšne slike z vašega otroštva. Verjetno vam je precej nerodno, tudi nam je nerodno, ko gledamo te slike. Ampak ob enem, če tega takrat ne bi počeli na način, kot smo ga počeli, tudi danes ne bi bili, kjer smo. Recimo s selotejpom prilepljeni kondenzatorji na močnostnem kontrolniku, recimo varnost samega početja elementov, ki nosijo visoke električne tokove s kovinskimi orodji brez izolacije in tako. Pa tudi recimo tisti zadnji del letala, kjer so bile vgrajene baterije, je bil narejen precej neletalsko, ker smo se učili, ker nismo vedeli, kaj nas čaka, ampak zadeva je delovala. Delovala je celo tako dobro, da je ta projekt čez leta prešel v projekt, ki se prodaja strankam. Letalo, ki je nastalo na temeljih Taurusa Electro, rečemo mu sedaj Electro G2, generacija 2, je popolnoma prirejeno temu, da ga stranke uporabljajo približno tako, kot vi uporabljate telefon. Priključite ga na kabel, zadeva se napolni in greste leteti, brez vseh dodatnih skrbi. Ampak zato, da je bil dosežen ta cilj, je preteklo kar precej let truda in razumevanja tega, kar stranka želi in potrebuje. Kar vam kažem, je evolucija nekje 4 let. Ne misliti, da leta 2007 nismo znali baterij dobro spakirati v tako lepo sijočo škatlo. Takrat nismo mislili, da je to pomembno. Pa smo dojeli popolnoma drugače. Ker nisem mogel pripeljati letala sem, bi vam rad pokazal en videoposnetek, da si boste boljše predstavljali, kaj to letalo počne, pa bi ga spotoma malo komentiral in bi prosil, da je sam ton iz videa dovolj nizek, da me boste kaj razumeli. Taurus Electro je jadralno letalo s pomožnim motorjem, ki se na tak način dvigne iz strupa. Ko je v svojem zgornjem položaju, je omogočeno vrtenje in pogonski motor moči približno 50 konjskih sil, 40 kW, omogoča letalo samostojen vzlet. Jadralno letalo ne potrebuje več vlečnega letala, nobene vrvi, nobenega, da drži krilo, kot je to običajno pri jadralnem letenju, temveč pilot z upravljanjem enega samega gumba na inštrumentni plošči poskrbi za to, da motor deluje z močjo, kot jo pilot želi, in letalo se po 200 metrih
travnate steze dvigne v zrak. Vzpenja se s hitrostjo približno 3 metre v sekundi, kar pomeni, da v dobrih 5 minutah doseže višino pomembno za jadranje. V tistem trenutku se s pritiskom na gumb propeler ustavi in pospravi v trup letala. Letalo postane popolnoma jadralno letalo tudi po svoji obliki in jadralni piloti rečejo, da se takrat zabava za njih šele začne. Če se spomnite poprej, letalo leti dobrih 20 minut. V 5 letih smo uspeli to trajanje razširiti na približno 1 uro, ampak vse, kar potrebujejo jadralni piloti od tega pogona, je, da deluje dobrih 10 minut. S tem so srečni, s tem pridejo na višino, ki jim omogoča začetek jadranja. In če tudi se mogoče sliši, da to letalo leti med 20 minut in 1 uro, je to fantastičen dosežek, kajti izpolni tisto, kar želijo piloti od njega, vsaj 3-krat ali 4-krat. Zelo važno je, komu je namenjen izdelek in kako vi osrečujete ciljno publiko, če želite. Mogoče malo za občutek, kako hitro se področje razvija. V 5 letih, med leti 2007 in 2012, ko smo na trg poslali končano različico letala Taurus G2, smo uspeli moč motorja povečati za 30%, letalo samo je precej lažje vzleta na manjše razdalji, ker ima pač močnejši motor, vzpenja se boljše in doseže 2,5-krat večjo višino, kot jo je bil sposoben na začetku. Če to ni testament, kako hitro tehnologija napreduje, potem ne vem, kaj je. Taurus G4, naš drugi projekt na področju elektroletalstva in hkrati velik glavobol za snovalce. Namreč leta 2010 smo imeli letalo, ki je letelo 20 minut, pripeljalo 2 človeka, recimo 80 km daleč, potem se pojavi NASA s enimi pravili za tekmovanje, kjer želi letalo, ki leti vsaj 2 uri in pol, vsaj 180 km na uro. Kako zdaj to narediti? Morali smo razmišljati precej nekonvencionalno, spojili 2 Taurusa skupaj, uporabili najmočnejši elektromotor, ki je kadarkoli letel na katerem letalu, hkrati tudi največji baterijski sistem, več kot pol tone baterij je na tem letalu letelo in uspeli zmagati. Uspeli smo zmagati pred konkurenco, največji konkurent letalo E-Genius Univerze v Stuttgartu. Spomnite se projekta IKARE, leta 1996 so oni leteli na elektriko, mi smo začeli leta 2007. Mogoče smo imeli eno malo nefair prednost pred njimi, kajti natanko smo vedeli, s kakšnim letalom se bodo oni na tekmovanju pojavili. Namreč letalo smo skoraj v celoti naredili za njih. Prednji del letala, vidite, je enak, krila dejansko so zelo podobna in so bila narejena tukaj v Sloveniji. Tako da Slovenci proti Slovencem skoraj. Zakaj vam kažem te 2 slike in zakaj je letalo Taurus G4 uspelo zmagati? Zato, ker je imelo boljše razmerje med tem, koliko baterij lahko nese, napram temu, koliko je težko samo. Pri električnih letalih je zelo, zelo pomembno, kako lahko je vaše letalo, zato da lahko s sabo nesete čim več koristne energije, ki je spravljena v precej težkih baterijskih celicah. Letalo v Sloveniji ni letelo nikoli, letelo je samo v Ameriki. Dobra novica je, da bo verjetno čez par let spet letelo v Sloveniji, česar vam zdaj nisem povedal. Klik, ste vsi pozabili. Ampak pripravil sem en kratek video, da se boste predstavljali, kako to gre. Letalo s motorjem ekvivalentne moči 200 konjskih sil povzroča petino hrupa, kot jo povzročajo letala s primerljivo močjo. Videli boste, da je zelo aerodinamično čisto letalo, nobena nepotrebna stvar ne štrli iz njegove oblike. Dvigne se po približno 300 metrih vzletne steze in se vzpenja tako kot vsako drugo letalo približno take velikosti, 4-sedežna letala. Nekaj zanimivega, kar smo se naučili spotoma in kar ni bilo pričakovano, ko imate opravka z zelo učinkovitimi letali, to so letala, ki za svoje letenje ne potrebujejo veliko moči, je pristajanje z njimi kar precej zahtevno. Namreč ta letala nočejo iti dol in jih je treba na poseben način ustavljati in hkrati smo na tem letalu ne samo leteli z največjim in najtežjim električnim sistemom do tistega trenutka, zelo tako slučajno smo izumili tudi način, ko
lahko s električnim sistemom letalo uspešno zaviramo. Namreč po tem trenutku, video se pač ustavi na nesrečnem dogodku, piloti pritisnejo na gumb, propeler se vrti v nasprotno smer in s tem letalo zavira med samim pristajanjem. Tega se z običajnim pogonskim sistemom sploh ne da narediti. To je recimo ena taka zanimiva prednost, ki jo električna letala nudijo. Pa gremo naprej. Leto 2014, letalo WhatsApp, ki izgleda verjetno od vseh naših električnih letal najbolj neelektrično. A se strinjate? In to je točno ta namen. Namen je, da izgleda neelektrično. Letalo je namenjeno letalskim šolam, namreč segment šolanja pilotov bo v naslednjih letih izjemno pomemben. Nekje med 100 in 150 tisoč novih pilotov bo treba izobraziti, zato da se bojo pokrile potrebe po naših potovanjih širom sveta. Večina teh pilotov sploh še ni rojenih, ampak upamo, da se bojo nekateri uspeli učiti za svoj poklic na naših letalih. Letalo WhatsApp je zgrajeno na osnovi Pipistrelovega letala Alpha Trainer, ki mu je bil vgrajen en zelo poseben tip električnega pogona, in sicer smo z njim direktno napadli eno težavo, ki sicer pri električnem letenju obstaja. Ta težava je enaka, s katero se srečujete vi pri uporabi mobilnih naprav, namreč precej dolgo traja, da se ta naprava napolni. Če vi z letalom letite nekaj ur, lahko pričakujete, da boste naslednjih nekaj ur lahko pili kavo in jedli sendviče, ker se bo letalo moralo napolniti, zato da ga boste lahko ponovno uporabili. Pri letalu G4, za ilustracijo, to je ta dvotrupnik, ki smo ga uspeli sestaviti za naselno tekmovanje v 5 mesecih, leti približno 2 uri in pol in polni se naslednjih 10 ur. Za letalsko šolo tu ni prav kakšen odličen dosežek, ker to pomeni, da lahko učijo 2 učenca vsak dan. To za njih ni zanimivo. Kako smo napadli to težavo? Z izmenljivim baterijskim sistemom. Letalo ima vgrajena 2 modula po 3 škatle, ki se lahko enostavno potegnejo iz letala, in zato baterij v letalu sploh ni treba polniti, če tega ne želite. Baterije so lahko že pripravljene na tleh in v tistem času, ko se v letalo presede nov učenec, je lahko zamenjena tudi baterija. Tako da to letalo popolnoma odpravlja težave, ki so povezane s tem, da je treba med polnjenjem čakati. Ima pa še eno drugo inovativno izvedenko na sebi, in to je en poseben propeler, ki ga je zasnoval profesor Veblen. Propeler je namreč take oblike, da med spuščanjem letala uspe iz zračnega toka izvabiti oziroma prejeti precej moči. In ta moč se uporablja za polnjenje baterij. Vsakokrat, ko se letalo WhatsApp spušča, se baterija polni. Tega tudi poprej ni počelo nobeno električno letalo, še manj pa letalo s konvencionalnim pogonskim sistemom, ker se tega sploh ne da početi. Tako da letalo ima 2 inovaciji v enem. Spet sem pripravil en kratek video posnetek za eno malo boljšo predstavo, kako je to z WhatsAppom. Vidite motor, baterije se ustavijo, predpoletni pregled z učencem, baterije spredaj in zadaj. Letalo vzleti po 150 metrih uporabe travnate steze, leti povsod, kjer letijo druga lahka športna letala, upravlja se na popolnoma enak način, tudi njegova kabina je enaka, do zadnjega stikala. Tukaj kažem eno številko 0, dejansko tukaj pomeni, da letite zastonj, nobene energije se ne porablja, še več med trenutki, ko tisti inštrument kaže ničlo, se baterija polni, kar je nekaj, kar imajo piloti zelo radi, mi dizajnerji pa še bolj. To je WhatsApp, ki smo ga uspeli razviti v približno 1 letu časa, uporablja pa pogonski motor podjetja Siemens. Kje je zdaj problem elektroletalstva? No, tu so mimogrede vsa letala, ki smo jih v letih med 2007 in 2012 električna letala pri Pipistrelu spravili v zrak. Kje je zdaj problem elektroletenja? Zakaj električnih letal ni več, zakaj se več ljudi ne ukvarja s tem? V čem je v resnici težava? Prva težava je trajanje poleta oziroma doseg teh letal. Dajmo se spomniti na to, da sem na začetku rekel, da elektroletenje ne pomeni, da se na letalo nahaja baterija.
pa še vedno je največ električnih letal takih, ki uporabljajo energijo prav iz baterije, ker je to najbolj enostavno narediti, ker je to eden od logičnih začetnih korakov. Koliko energije pa sploh lahko mi v baterije, kot jih poznamo danes, spravimo? Jaz sem vam pripravil eno tako preglednico in jo bom skušal razložiti tako, da jo bomo vsi razumeli. Na njej so navedeni različni mediji, ki so taki, da lahko vanje spravimo energijo, od vztrajnikov svinčevih baterij, nikelj-kadmijeve baterije, spomnimo se prvega električnega letala EB1, litijeve baterije, kot jih uporabljamo danes, kot jih imate vi v prenosnih računalnikih, telefonih, vodikov peroksid, dinamit, metanol, alkoholi, tekoči vodik, propan in letalsko gorivo. Kar se prikazuje na navpični osi, je specifična energijska gostota glede na volumen, se pravi, na kako majhen prostor je mogoče spraviti vašo energijo, po vodoravni osi pa na kako težek predmet se lahko spravi to isto energijo. Eni mediji, recimo vodik kot plin, se jih lahko zelo dobro stisne, zasedijo zelo majhen volumen, so nizko spodaj, nosijo pa dosti energije. Zdaj, verjetno si lahko predstavljate, da se dinamit malo težje stiska, kakšne vztrajnike v obliki kovinskih koles pa še bolj. Ampak kako slaba je v resnici ta situacija? Litijeve baterije, kot jih poznamo danes, spakirajo vase približno 200 Wh na vsak kilogram svoje lastne mase. To je približno 60krat manj energije, kot lahko spravimo v isto maso letalskega goriva, kar mimogrede ni dosti drugače od avtomobilskega goriva. Po volumnu je stvar malo boljša, samo 18krat slabši smo. Zdaj, grafe je lepo gledati, ampak jaz sem vam prinesel danes nekaj s sabo, pa bi prosil za enega pomočnika, da mi pride malo pomagati, kdo je dovolj korajžen. A je kdo tukaj danes, ki mora biti tukaj, pa mu je zelo dolg čas? Ne? Ampak res, nekoga bi prosil, da mi pride pomagati. No? Miha, no, mi dva se že poznava, tako da ti ne bo narodno. Jaz sem prinesel pokazati ene primere baterij, ki jih uporabljamo. Miha je močen fant, zato mu dam najtežjo stvar najprej v roke. To je svinčeva baterija, enake tehnologije, kot se uporabljajo v avtomobilski tehniki, je sicer nekaj manjša, ampak tukaj notri je skritih, ko je polna, približno 110 Wh energije, električne energije. V letalih zdaj uporabljamo baterije na tehnologiji litijevih celic, gledajo tako približno kot en zvezek, če si lahko predstavljate. Vidite, da je zadeva precej manjša, Miha bo potrdil, da je tudi precej lažja. Zdaj baterija, ki jo drži v svoji desni roki, tehta približno 4 kg, ta tehta nekje 600 gramov, tako da 1:8 je recimo neka taka stvar. Zdaj, kar gledamo, je svinčeva baterija, tukaj spodaj pa litijeva baterija. Miha, mi še malo pomagaš? Ja. Če pa primerjamo vso stvar z letalskim gorivom, je ta ista energija spravljena v približno 11 ml te tekočine. A se zdaj lahko predstavljate, zakaj je leteti na elektriko tako zelo težje kot leteti na gorivo? Ker je energijo zelo težko spraviti na tako majhen in lahek nivo. Zdaj, hvala Miha. Na ta oblaček, ki sem ga narisal, to so dejansko teoretične možnosti, ki jih lahko litijeve baterije dosežejo v naslednjih 10 letih. In če se bojo napovedi uresničile, bomo lahko isto energijo, kot jo imamo danes v tej bateriji, čez 10 let spravili v to baterijo. 4krat boljš bo vsa situacija, kar se tiče po masi in velikosti, in to je tisto, kar električno letenje rabi, zato da bodo baterijske aplikacije postale zares uporabne. Ampak trenutna situacija je pa taka. Več ali manj vsako letalo, ki ga pogledate, ali je majhno ali veliko, zato da preleti neko nalogo, porabi približno 30 kg goriva na potnika. Ta podatek je veljaven tako za majhna športna letala, ki letijo 1000-2000 km daleč, kot potniška letala, ki vas privedejo približno isto razdaljo. Če bi hoteli to isto pot opraviti v istem času z istim letalom, bi zato potrebovali 600 kg baterij. Kje je težava, to letalo se sploh ne bi vzdignilo od tal. Če pa pogledamo zadevo po volumnu, se pravi stališča volumna,
18krat več prostora potrebujemo za to, da našo energijo v letalo sploh spravimo. In če je letalo majhno, kar je zaželjeno, da ima majhen upor, da leti hitro, nam dostikrat tudi zmanjka prostor, kam sploh te baterije dati. In kakšen je zdaj odgovor tej slabi situaciji, kot jo baterije nudijo danes? V bistvu je odgovor zelo enostaven. Ne? Baterij se znebite. Ampak kaj pa potem? Ideja je, da na letalo vgradite hibridni pogonski sistem. Hibridni pogonski sistem ne pomeni samo, da imate zraven nek motor, ki brni, pa baterijo, pa neke električne komponente, ampak to, da lahko vašo energijo delate, proizvajate čisto drugje, kot jo v resnici porabljate. In proizvajanje energije ni vezano na tip vašega generatorja. Lahko je to termični motor, bencinski motor, dizelski agregat, lahko je to baterija, lahko je gorivna celica, ki ni hrupna in za svoje delovanje ne povzroča nobenih emisij. Na drugi strani lahko imate poljubno število električnih motorjev, ki to energijo, ki jo hibridni pogonski sistem proizvaja, pretvarja v potisk. Potisk potrebujete zato, da se letalo premika in leti. In dobra novica je ta, da se v podjetju že 2 leti ukvarjamo s projektom po imenu Hipster, ki bo hibridni pogonski sistem ugradil na naše 4-sedežno letalo Pantera. Kako bo to letalo izgledalo v svoji hibridni izvedenki? Nekaj baterij, ki bodo zadostovale za zelo dober, hiter, močan vzlet. Letalo se bo hitro vzdignilo od tal, hitro doseglo potovalno višino. Baterije bodo vgrajene v krila, spredaj v nosnem delu pa bo doma en močen električni motor, ki bo vedno poganjal propeler, svojo energijo oziroma energijo za svoje delovanje pa bo dobival bodisi od že omenjene baterije, bodisi pa od generatorja, ki je skrit tukaj spodaj. Ta projekt je pomemben zato, ker istočasno napadamo tako tehnološke aspekte, kot tudi aspekte uporabe, namreč ne smemo pozabiti na to, kako piloti upravljajo s tem letalom, kako razumejo svoje delovanje, ker kljub temu, da bo letalo opremljeno z enim samim propelerjem, bosta na voljo 2 vira energije, baterija in generator. Kako bodo to piloti razumeli, upravljali, s tem se tudi ukvarjamo in za ta namen je razvit poseben haptični vmesnik, ki bo pilotu tudi s podajanjem občutka preko ročic pilotu dajal eno informacijo o tem, kako se letalo počuti in kaj trenutno počne. Tako da gremo en korak naprej iz čistih baterijskih letal na hibridne pogonske sisteme. Letalo bo letelo nekje drugo leto. Druga težava, s katero se srečujejo električna letala oziroma elektroletenje v tem trenutku, je hitrost. Tisti pozorni ste opazili, da vsa letala, kot obstajajo danes, letijo med 100 in 200 km/h, kar je za potovanja, za premagovanje velikih razdalj še vedno precej neuporabno. Potniška letala letijo od 700, 800, 900 km/h naprej. Zdaj, ker je danes znanstveni večer, je prav, da se srečamo tudi s kakšno formulo. In to so formule, ki dajejo možnost izračuna dosega, oziroma koliko razdalje lahko preleti vsako letalo, splošno letalo. Razdaljo se izračuna tako, da se vzame količino goriva na krovu, da se upošteva, kako dobro lahko to energijo spravimo v potisk. Masa nam škodi, tukaj je en faktor, ki se mu reče drsno razmerje in pove, kako dobro letalo drsi skozi zrak, kako športno je ali pa kako bunkasto je, če želite. In važno je tudi, koliko energije lahko vi nosite v samem letalu glede na maso. Če delujete v generatorskem načinu, ste v bistvu še na boljšem, ker se ob tem, ko vaš generator deluje, masa letala zmanjšuje, pač gorivo se porablja in to tudi pripomore k doseganju večje razdalje. Zakaj vam kažem te formule? A ste v teh formulah videli, kje je črko V, kar fizikalno označuje hitrost? V teh formulah ni zapisana hitrost letenja. Tako da ne obstaja noben fundamentalen razlog, zakaj električno letalo ne bi moglo biti hitro. Če vi lahko poskrbite, da energijo, ki jo imate, dovolj učinkovito spravite v potisk in da je vaše letalo dovolj športne oblike, bo šlo hitro. Tudi če ga poganjajo baterije, tudi če je letalo električno. Zakaj to še noben ni naredil? Ker smo vsi po vrsti, z nami na pipistrelu vred,
uporabljali električne pogone na letalih, ki po obliki niso bila prirejena letenju na elektriko. To pa bo naslednji korak, kako to doseči. Če se zdaj osredotočimo še enkrat na vse dobro in vse slabo, kar prinašajo električni pogoni, in osredotočimo na tisto, kje pa so možnosti napredka, kam lahko gremo naprej. Baterije so slabe, so drage, v tem trenutku tudi nimamo jasnih navodil, napotkov strani oblasti, kako lahko ta letala sploh legaliziramo iz nivoja enih znanstvenih projektov oziroma nivoja športnega letenja, kot to velja za naše letalo Taurus Electro G2 in WhatsApp. Vsi se zavedamo, da so električni pogoni zelo učinkoviti, približno 2-krat boljše lahko izrabijo energijsko zalogo kot turbine, reakcijski motorji, približno 3 ali 4-krat boljše kot batni motorji. Kar je še boljša novica, učinkovitost delovanja je zelo velika po širokem področju. Se pravi, ali vi letite z majhno močjo ali veliko močjo, boste isto dobro sposobni vašo energijo na krovu izkoristiti. Pogon za svoje delovanje ne potrebuje zraka, kar je za letalstvo pomembno. Če letite nizko ali visoko, se lahko pri konvencionalnih pogonskih sistemih pojavijo določene težave. Tipično z višino leta, višje kot letite, vaš motor deluje slabše. Nimate toliko moči, letalo izgublja na hitrosti. Električni pogonski sistemi teh težav nimajo. Pogoni so zelo tihi, nimajo emisij, oziroma govori se, da nimajo emisij. Jaz pravim, da niso čisto brezemisijska, ampak so nizkoemisijska električna letala, kajti hrup je tudi emisija. In hrupa se zaenkrat še ni uspelo izničiti, pa mislim, da se ga tudi ne bo. Ampak kje pa so tiste prednosti? Kaj nam pa lahko električni pogon omogoča, kar nam drugi pogoni ne morejo? Pogon je zelo enostavno skalirati. Ali naredite vi majhen elektromotor ali velik elektromotor, vam to ne pomeni poslabšanja ali izboljšanja situacije v smislu izrabljanja energije in učinkovitosti. Če vi podvajate število motorjev, početverite, poosmerite ali še več, vam to ne pomeni večje kompleksnosti delovanja. Še več, mogoče je dobiti tudi način, ko lahko z večjimi motorji namesto z enim dobite še ene dodatne učinke, na katere prej niste računali. Recimo dodaten tok čez krila, dodaten vzgon, izboljšanje oblike letala. In te pogoni so tudi izjemno zanesljivi, kajti nimajo dosti gibljivih delov. Dejansko velja tisto, kar pravijo v reklamah za avtomobile, električni motor ima en gibljiv del, namesto par tisoč, kot jih najdete ponavadi v konvencionalnih batnih motorjih ali reakcijskih. Ideja, ki se jo poslužujejo znanstveniki, vodilni na področju elektroletenja, kaže v smer uporabe mnogih elementov, ki ustvarjajo potisk na letalo. Mnogih reakcijskih električnih motorjev, mnogih propelerjev. Kajti možno je na tak način spremeniti način, na katerega zrak okoli letala teče. In sicer tako, da ima letalo manj upora in več vzgona, kar je tisto, kar si želi vsak načrtovalec letal. Ideja sama ni nova, to je en set fotografij iz leta 1930, letalo Dornier X, zračna ladja, s katero je bil vzpostavljen promet med Evropo in Ameriko, 30. leta prejšnjega stoletja. Letalo je imelo 12 motorjev, ne zato, ker se je načrtovalcem to zdelo fajn, ampak ker ni bilo možno narediti dovolj velikega motorja, da bi bil sam eden. In kaj so naredili? Ene ogromne gondole nad krilo so postavili, kamor so bili doma motorji, in v letalu so zaposlili dodatnega člana posadke, ki ga prej letala niso imela, to je bil upravljalec pogonskega sistema. A si predstavljate, da bi zdaj imeli na letalo enega človeka, ki bi sam ročice premikal, da se letalo dobro počuti? To verjetno sploh ni več sprejemljivo, ampak takrat so to težavo rešili tako. Reinkarnacija iste ideje, se pravi porazdeljenega pogona, več manjših pogonskih elementov namesto enega velikega, pa čeprav tu ni potrebno za tako velikost letal, se odvija v enem projektu, ki ga je ravno pred par dnevi ameriška agencija NASA naredila javnega. In tu je poskus, en znanstveni poskus, da bi ugotovili, kakšne so prednosti uporabe takega pogona z direktno primerjavo klasične rešitve, 2 večja motorja na tem letalu in rešitve, ki jo ponuja električni pogon oziroma električni pogonski sistem. Letalo z istim trupom enake oblike bojo opremili z enim čisto posebnim krilom, kjer je doma 18 manjših
elektromotorjev. Vidite tukaj na tej skici, da je letalo tako, da ima krilo precej manjše, to pomeni manj upora, manj porabe energije, hitrejše letenje in vse to. Zakaj je to možno? Ker propelerji ves čas čez krilo pihajo, ker je zračni tok čez krilo takrat hitrejši in zato krilo pri isti hitrosti leta tvori več vzgona. To so zadeve, ki jih dosežete z električnim pogonom, če ga pametno uporabite. To so naslednji koraki, ki sledijo, namreč prirejanje oblike letala prednostim, ki jih električni pogoni dejansko ponujajo. To je naslednji korak. Mislim, da se ne bo pojavilo več dosti uspešnih projektov na področju elektroletalstva, kjer bodo letala izgledala tako kot letala, kot jih poznamo sedaj. Ampak letala bojo začela spreminjati obliko in to na zelo razburljive načine. Da ne bomo gledali sam slik, jaz sem dobil dovoljenje od enega dobrega prijatelja, ki na NASA dela na tem projektu in rad bi vam pokazal nekaj, kar je tudi stranski produkt uporabe električnih pogonov, in sicer porazdeljenih električnih pogonov, veliko majhnih motorčkov namesto enega velikega motorja. In podali se bomo na področje, ki ga spremljate in ga lahko zaznate vsi vi, tudi če se ne nahajate v letalu, tudi če se s tem letalom ne popeljete, kamor pa želite. In to je akustika. Večina ljudi se zgraža, letala so hrupna, a je tako? A kdo tukaj, ki ga hrup letal ne moti? Super, vsaj nekaj nas je. Kar vam bom pokazal oziroma dal za poslušati, je direktna primerjava letal, ki imajo enako močne motorje in letijo z enakimi hitrostmi. Prvi posnetek, ki ga bomo slišali, je enomotorno batno letalo proizvajalca Cirrus, ki med svojim delovanjem emitira hrup 3 dominantnih frekvenc. Propeler, pa motor, pa še nekaj malega, to so te oranžne pikce. Za razliko, drugi posnetek bo letalo iste moči, iste hitrosti, ki uporablja 18 propelerjev, ampak vsak propeler se vrti z malenkost drugačno hitrostjo. To pomeni, da je energija v zvočnem spektru porazdeljena čez mnogo širši spekter in ne samo, da je letalo tišje, kar verjetno vsi pričakujete, ampak se tudi precej drugače sliši. In v dojemanju hrupa, oziroma koliko nas ta hrup moti, ni važno samo jakost tega hrupa, ki se meri v decibelih, ampak tudi koliko nas ta hrup nervira. Smo pripravljeni za prvi posnetek? Bomo poskusili tako spustiti, da bo glasnost taka, kot če bi ta letala letela danes tukaj sedaj nami nad glavami. To je slišal za vsak, ne? Pa ni fajn. Tudi če mi letimo z našo Pantero, se približno tako sliši, pa se dosti ljudi pritožuje. No, čez par let mogoče naredimo letalo, ki se bo slišalo takole. Ista moč, 18 propelerjev namesto enega, približno 20 decibelov razlike in čisto drugačen zvočni spekter. Tisti, ki ste bili včasih ljubitelji televizijskih serij, bi rekli, sej to je pa kakor leteči krožnik. In dejansko se sliši malo vesoljsko, ampak tako se bodo slišala električna letala, ki bodo uporabljala porazdeljene pogone, se pravi mnogo manjših propelerčkov namesto enega. Zdaj pa pridemo naprej, na tisto, kjer smo začeli. In sicer, kaj lahko letala za nas naredijo, kaj nam pomenijo v vsakdanjem smislu. Vsem nam, ne samo snovalcem, ne samo pilotom. Mi smo vajeni leteti iz velikih letališč, gremo tja, damo predlago, dobimo neke listke, čakamo, še malo čakamo, pol so zamude, pol še čakamo in pol se peljemo. Za ta tip potovanja, se pravi za potrebe, kjer bo mnogo ljudi potovalo v enem letalu med večjimi mesti, se bo začelo uveljavljati hibridno tehniko pogona. Veliki playerji na tem področju, ameriški Boeing, že raziskujejo projekt Sugarvolt, to je regionalno letalo, 120 sedeži za let do 2000 km.
Letalo ima take zanimive bunke, tukaj notri so skrite baterije in moč iz baterij uporablja za vzlet in pristanek, da je tiho, da ne obremenjuje okolja, za samo letenje, za premagovanje razdalj se pa še vedno uporabljajo konvencionalni pogoni. Kar je mogoče zanimivost te slike, tisti pozorni ste opazili, da letalo zlaga krila. Zakaj? Ker so krila mnogo bolj ozka in dolga, mi temu rečemo vitka. Taka krila so bolj učinkovita, tvorijo manj upora in tudi snovalci večjih letal so prišli do ugotovitve, da morajo zato, ker uporabljajo hibridne pogonske sisteme, poskrbeti tudi za pravo obliko letala, ne samo za pravi tip pogona. Airbus ima malo drugačen odgovor, letalo za premagovanje dolgih razdalj, ki uporablja skrite električne motorje, ki jih žene generator, ki je skrit v repu, tukaj ga sicer ne vidimo, s podobnim principom delovanja, tiho, ko si blizu Zemlji, in hitro in močno, ko želiš premagovati razdalje. Ampak mogoče boste ta letala videli čez 15 do 20 let. Kaj pa, če se postavimo na eno drugo sfero? Kaj pa, če si predstavljamo, da bi lahko potovali brez letališč? Verjetno bi bilo vsakemu od vas to všeč. Tako kot si lahko predstavljamo, kako bolj luksuzno je potovanje s taksijem ali pa avtobusom. Taksi pride, kjer ste vi, vas pobere, se usedete, se lahko pogovarjate z voznikom, ne vem, štrcate telefon, karkoli že. In vas tudi odloži točno tam, kjer vi to želite, ne na avtobusni postaji, kjer morate hoditi še do cilja. Podobna situacija z letališči. Ja? Kaj pa je ekvivalent zračnega taksija? Kakšen bi bil prevoz, ki bi vas peljal od tam, kjer ste, točno tja, kamor želite. Tudi tukaj je električni pogonski sistem oziroma prednosti, ki jih električni pogonski sistemi ponujajo, možen odgovor. In to je eden od konceptov, s katerimi se igramo pri nas na podjetju. Gre za eno prevozno sredstvo, mi mu ne rečemo letalo, helikopter ali karkoli, ker ni niti eno, niti drugo. Prevozno sredstvo za enega človeka, ki lahko pristaja tako kot helikopter in leti tako kot letalo. Vzleti kjerkoli, gre kamorkoli, v zraku ostaja približno pol ure in pri tem preleti razdaljo 100 kilometrov. Se pravi, je precej hitro. Mogoče je to tisto, kar bo spremenilo način, kako mi potujemo. Se pravi, ne več iz velikih letališč, ampak iz manjših področij, ki bi jim lahko rekli mikroletališča ali pa neki heliporti, nekaj v tem smislu. Če se spomnimo teh 4 letal, kot jih poznamo zdaj, električna letala, Antares, naš Taurus G2, Taurus G4 in Diamondov hibrid, ste še zmeraj prepričani, da je to, da je to tisto, kamor se elektroletenje premika? A ste prepričani, da je mogoče samo na tega, kar vidite danes, sklepati na to, kar bomo imeli v naslednjih 15-20 letih, ali vam je ta ideja bolj všeč? To je namreč smer, v katero se elektroletenje premika, in na tej točki bi se vam zahvalil za vašo pozornost. Hvala. Tako da bi prosil, če se predavatelj se zahvalil za predavanje, bilo res čudovito, jaz sem užival v njem, čeprav večino stvari že poznam. Hvala. Tako da bi se malo sedla pa se malo pogovorila o tem, kar smo danes slišali. Nekaj ste že omenili, kdaj, da bomo videli, da tudi veliki igralci v industriji počasi začenjajo gledati proti elektroletalstvu. Pa me zanima, ali je res podpora tukaj, zdaj vi ste član tudi te skupine za standardizacijo elektropogona, ali je res podpora velikih tukaj noter, ali res razmišljajo v tej smeri in seveda, kar vse zanima je, kdaj bo tisto letalo, na katerega se boste usedli na letališču, tipično električno? Nekaj zelo zanimivega se je začelo dogajati od leta 2013 naprej. Namreč veliki proizvajalci letal so se začeli zavedati, da so dejansko proti koncu poti, ko lahko letala, ki jih imajo, še precej izboljšajo. Namreč prišli so že tako daleč, da z uporabo običajnih pogonskih sistemov in oblik, kot jih poznamo zdaj, ni več možno doseči velikih skokov v smislu zmanjševanja porabe energije ali hrupa ali česa takega. Zato jim je postalo jasno, da morajo razmišljati precej bolj širokopotezno in mogoče tudi v smeri spreminjanja načina pogonskih sistemov.
Vsi po vrsti, tisti, ki so resni, Boeing, Airbus, pa tudi drugi, so začeli se ozirati po pilotnih projektih in po projektih, kjer bi se učili oziroma pridobili znanje o tem, mogoče pomembno, po projektih, kjer bi lahko osvojili znanje o električnem letenju, o prednostih in slabostih tega, kar te pogoni prinašajo. Inercija je zelo velika, pritiska je dosti, predvsem zato, ker so dojeli, da so na svetu tudi posamezniki, tudi firma iz Ajdovščine, ki so na tem področju naredili že precej dosti in da jih bo težko ujeti. Zdaj stališča lobiranja in standardov imamo dejansko povpraševanje na dnevnem nivoju, vsa vprašanja so pa ista. Kaj bo čez nekaj let? In vsem odgovorim jaz enako, odvisno, kako bomo za to poprijeli. Enostavnega odgovora ni, več ljudi, kakor se bo s tem ukvarjalo, boljše in vidnejše rezultate se bo dalo poseči. Če zadnji del odgovora, kdaj bo mogoče se usesti na popolnoma električno potniško letalo, recimo, jaz mislim, da nikoli, če bo to letalo gnano z baterijami, v roku 15 let pa, če imamo v mislih hibridne pogonske sisteme, kjer je baterija namenjena pokrivanju določeni fazi letenja, ne pa celega poleta. Airbus konkretno je dal že v svoj plan zagotovitve sredstev, da bo 2030 letel s potniškim letalom hibridnega pogonskega sistema z vsaj 60 potniki. Tako da zadeve so precej resne in se odvijajo zelo hitro, mnogo hitreje, kot je to kdo pričakoval, ampak mogoče se zgodovina ponavlja, ker smo zdaj dejansko 40 let po tistem, ko je prvo električno letalo poletelo in to je očitno tistih čudežnih 40 let, ki pretečejo in se tekom te dobe letalski snovalci naveličajo prejšnjih tehnologij in začnejo posegati po nečem novem. Nekaj ste tudi zdaj omenili, zanimivo je, da je eno tako malo podjetje, kot je Pipistrel, da je naredilo enih toliko zanimivih stvari na področju letalstva, pravzaprav en kup malih podjetij, ki je to naredilo, tudi slovenskih, za katere se mogoče ne ve toliko, ki se s tem ukvarjajo tudi. Pa me zanima, ali je prihodnost elektroletenja zdaj na strani malih propulzivnih podjetij, ki bojo zdaj to peljala naprej, ali bo Pipistrel to naprej peljal, ali bo to prevzeli veliki, pa tu ni prihodnosti. Kaj vidite, kje vidite prihodnost za malih? Najprej treba pohvaliti Slovence kot narod, kajti Slovenija je v letalskih sferah znana kot meka električnega letenja. Tukaj obstaja precej podjetij, vsaj 3 vidnejša, ki se z električnimi aplikacijami v letalstvu ukvarjajo na dnevnem nivoju in so vsaka po sebi zelo uspešna v tistem, kar počnejo. Ali imamo možnost poseči po vidnejših rezultatih? Jaz mislim, da ja, v smislu tega, da znanje, ki smo ga pridobili, predamo večjim, ki ga bodo lahko boljše unovčili, kot bi ga mi z našo infrastrukturo kadarkoli zmogli. To ne pomeni, da bomo poraženi, mislim, da to pomeni, da bomo lahko ponosni na to, da smo soustvarjali bodočnost neke tehnologije. Če pogledamo v to, kako tipično poteka razvoj katerekoli tehnologije, bodisi transporta, elektronike, storitvenih zadev, vedno so majhni igralci tisti, ki uspejo najhitreje priti do rešitve. To je tudi povezano s organiziranostjo samih poslovnih entitet, podjetij, s procedurami. Če si majhen, si fleksibilen in lahko hitro prideš do rezultatov. Tista žalost, ki deluje tudi evolucijsko, je, da so večji tisti, ki manjše pojejo. Zdaj, če bomo mi poskrbeli, da bomo vsaj požrti od dobrih, večjih partnerjev, smo naredili največ, kar smo lahko. Pa če gremo zdaj mogoče malo na aspekte bolj tega, kaj nam elektroletenje sploh omogoča. Malo ste omenili, da ne samo, da so električni pogoni dajo večjo učinkovitost, manjše emisije, ampak da omogočajo tudi čisto nove zasnove letal zaradi prednosti, ki ste jih omenili. Pa pokazali ste že tudi nekaj, recimo razporejeni pogoni, čisto novi načini poletanja, pristajanja. So tukaj zdaj ta glavne ideje že zagrabljene, so že predstavljene, ali smo šele čisto na začetku tega, kar je sploh mogoče? Kakšno je vaše mnenje? Mislim, da se snovalci letal šele začenjajo zavedati tega, kaj vse električni pogonski sistemi, sploh serijski hibridi, omogočajo. Namreč tukaj obstaja ena paradigma, ki je snovalci letal, oblikovalci letal, če želimo,
niso vajeni. Namreč vi lahko popolnoma ločite prostor, kjer se energija proizvaja od prostora, kjer se porablja. Vi lahko imate vaš generator zakopan nekjer v trupu, kjer imate ogromno prostora, sicer bi bila tam prtlaga ali pa stranišča ali pa nekaj, kar za letenje ni tako strašno pomembno, na samo krilo ali pa celo na konico krila, kamor nikoli poprej ne bi bili sposobni vgraditi motorja, ga pa sedaj lahko. In trajalo bo verjetno par let, 10 mogoče, da se bojo snovalci začeli zanimati za prednosti električnega pogona in dobili dovolj poguma to tudi preizkusiti. Letalstvo je eno področje, kjer se spremembe dogajajo precej počasi, kar je dobro, zato da se zagotovi dovolj velika varnost tega početja. Varnost je prva, potem stremimo tudi mi in mogoče se zdijo nekatere ideje precej nore, ampak vam lahko zagotavljam, da so precej manj nore od tega, kar bi lahko bile, če bi na varnost malo pozabili, mogoče zamižali na eno oko. Hvala. Sej, da ne sprašujem, jaz preveč sem pripričan, da imate tudi v publiki ogromno vprašanj, pa bi prosil, če ima kdo kakšno vprašanje za predavatelja. Tam se je že. Se slišimo, ja? Kako je s patentiranjem na področju letalstva oziroma vaših zadev, se pravi nekatere stvari, kot je motor, ali pa tudi oblike, recimo letalskih kril, propelerjev, a to se uspe zdržati s patentiranjem ali morate enostavno biti vedno hitrejši od konkurence, ker vam poberijo dobro? Zdaj, na področju patentiranja je v bistvu skoraj bolj pomembno to, kaj želiš doseči, to, s kakšno taktiko želiš priti tja. So podjetja, ki skrivajo svoje inovacije in jih nikoli ne patentirajo točno zato, da jih drugi ne bi prehitro videli, kajti dobro napisan patent omogoča rekreacijo istega izuma. Zdaj, če niste zelo pošteni, boste to naredili brez plačevanja patentnih pravic. Težka je kontrola nad tem. Druga podjetja zelo dosti vlagajo v intelektualno lastnino in so tudi že začela patentirati tako oblike letal kot arhitekture pogonskih sistemov, kot določene oblike, bodisi propelerskih elementov, bodisi okrovov motorjev, se pravi pokrovov, ki pokrivajo motorje na določene aerodinamične načine, pač prednosti. Tako da ni enovitega odgovora. Če ste me hoteli vprašati direktno, ali imamo mi že kakšen patent na področju električne aplikacije, imamo. Sigurno še kakšno vprašanje? Tukaj spredaj. Prej smo videli tisti projekt Solar Impulse. Ali je projekt tako kot zasnovan z sončnimi celicami, morda prihodnost naslednjega oziroma prihodnost letalstva? Ker smo prej ste predstavili, da je problem to, da so baterije pretežke, da ne moramo v bistvu take energije spraviti na dovolj majhno mesto oziroma na letalo, ali potem to, da je površina oziroma površina krila, ali je sploh dovolj velika, ali je potem to povezano tudi s hitrostjo letenja, oziroma kje so težave tega, da bi recimo se v neskončnost gibali po zraku na tak način? Ja, letala na pogon prek sončnih celic imajo eno precej veliko težavo in to je pač moč, ki jo mi od sonca sploh dobimo na našem planetu. V najboljšem primeru je to približno 1000 vatov na kvadraten meter in tudi če bi imeli čudežne sončne celice, ki izrabljajo čisto vso to energijo in jo pretvorijo v električni tok oziroma električno moč, bi še zmeraj imeli precej težav v smislu tega, da bi moralo biti letalo zelo veliko. Površina krila oziroma površine, ki bi jih morali pokriti s sončnimi celicami, bi bili tako velike, da letalo ne bi bilo več zelo učinkovito pri letenju s hitrostmi, kot so za transport primerna. Je pa mogoče narediti precej zanimivih aplikacij za manjša letala, mogoče brezpilotna letala ali pa letala z do nekaj sedeži, recimo do 4, recimo na taka ocena, ampak ta letala ne bodo zelo hitra, nikoli. So pa dejansko zelo zanimiva prav zato, ker lahko ostajajo v zraku neskončno dolgo.
nadzvočni let na baterije oziroma na elektromotor? Ja, ne. Ja, meni Pa zakaj? zadeva ni prav zanimiva. Ne. Ko letite z nadzvočno hitrostjo, imate še precej drugih problemov. Naprimer, sam pok, ki se zgodi ob preboju zvočnega zida, bi popolnoma negiral prednosti električnega letenja, pa tudi, če si to predstavljate narediti z baterijami, bi to letalo izgledalo zelo čudno. Sigurno se to da narediti, bi bilo pa treba močno premisliti o tem, zakaj je to smiselno in koliko je to smiselno. Mene pa zanima ena stvar, tisto letalo na koncu od Boeinga, ki je priklapljalo krila, ki je imelo baterije na koncu v tistih bombah. Ima dva konvencionalna motorja, notranje izgorevanje. Kako pa tiste baterije poganjajo, kateri motor, potem kateri propeller? Zdaj, sami pogonski motorji niso čisto običajni. Na pogonski osi je dodan električni motor, ki lahko dodaja moč, ki se sicer tvori s porabljanjem goriva. Tako da tudi sam reakcijski motor ima dodan električni del. Še kakšno vprašanje v publiki? Aha, tamle, še eno. Zdravo. Videli smo več letalskih nesreč, recimo v primeru konvencionalnega goriva in potniških letal, pri katerih je bolj kot ne gorivo samnelo, pa je prišlo do velikega požara. Zdaj, videli smo tudi nekatere posnetke pač na YouTubeu o litij-ionskih, litij-polimernih baterijah, ki so se v predrtju vnela. Me pa zanima, a je kakšna ocena v primeru trkov oziroma v primeru nesreč za te baterije, kaj bi se zgodilo, pa kakšne so rešitve za to? Ja, kar je zanimivo in mogoče nepričakovano je to, da v baterijah ni več termične moči kot v gorivu primerljive mase. Se pravi, če imate vi na letalu tono goriva ali tono baterij, bo to v smislu požara naredilo enako škodo. Kar je pa mogoče zagotoviti, je pri baterijskih sistemih dosti boljši nadzor nad tem, kako se baterije počutijo. To se dogaja oziroma izvaja z uporabo izenačevalnikov in nadzornih sistemov, baterijskih sklopov. Vi spremljate njihove električne lastnosti, napetosti, tokove, notranje upornosti, njihove termične lastnosti, ali se grejejo, hladijo, take zadeve, in na področju tega je mogoče celo sklepati, kdaj bo prišlo do odpovedi. To je pač v smislu tega, ko je letalo še zdravo, ne, ko še ni priletelo v tla in se razletelo. V primeru trkov je možno zagotoviti mehansko zaščito teh baterij tako, kot se da zagotoviti mehansko zaščito rezervoarjem za gorivo. Jaz ne bi rekel, da je zadeva karkoli slabša ali boljša. S premišljenim načinom vgradnje teh baterij se jih pa lahko montira na mesta, kjer članom na krovu, ali so to potniki ali piloti, ne škodijo. Ne. Recimo pri gorivu pride zmeri do razlitja, tudi če vi date gorivo v krila nekam proč od prostora, kjer so potniki, še zmeri obstaja možnost, da se bo to gorivo razlilo točno tja, kamor nočete. Pri baterijah je mogoče dosti boljše kontrolirati na to, kje baterije so, ker se ob udarcu ne razletijo na enak način oziroma se ne razlivajo kar poljubno, ampak ostanejo dosti bolj v enem kosu. Ne. Recimo tisti projekt, ki ga je Boeing predlagal, ima baterije montirane v enih posebnih, ne bi temu rekel komorah, ampak posebnih posodah, ki visijo pod krilom prav zato, da niso na področju, kjer bi sicer se nahajali potniki. Možnost je boljše se pasivno zaščititi pred dogajanjem, skozi katero gre letalo ob trku. Bolj predvidljivo je vse skupaj. Mogoče še eno vprašanje vzamemo? Ja, še nekaj bi vprašal. Glede baterij, dve zadevi. Ali ste kaj razmišljali o povezavi z električnimi avtomobili, glede na to, da uporabljate iste tehnologije? In drugo vprašanje, kam gre razvoj baterij, glede na to, da smo videli, da se v perspektivi ne bi 4-krat bile manjše, in ali je možno kaj s tem povezano tudi superprevodnost, uporabnost tega v letalstvu? Dosti zanimivih vprašanj ste mi dali.
bom probal iti po vrsti, pa dajte me spomniti, če bom kaj pozabil, prosim. Avtomobilska industrija se je podala na pot razvoja baterijskih kemij oziroma celic, ki so za njih zanimive. To so celice, ki hranijo v sebi čim več energije, zato da avtomobil prevozi čim večjo razdaljo. Zdaj, prednost, ki jo oni imajo in je mi v letalstvu nimamo, je to, da delujejo v načinu velike moči nekje do 15 sekund. To je način delovanja, ko vi z avtomobilom pospešujete s pedalkom za plin, za elektriko, do konca. Izkaže se, da se kemijske reakcije, ki potekajo v baterijah v tistih 15 sekundah, še zmeraj počutijo kar dobro in ne pride do kakšnih hudih pregrevanj teh baterij. Namreč baterije se ne počutijo dobro, če so tople. Pri letalih nam 15 sekund visoke moči ne pomeni kaj dosti, ker se v tistem času letalo še ne dvigne od tal. Mi rabimo baterije, ki so sposobne podpirati minuto ali dve načina delovanja pri visoki moči, toliko traja en klasičen vzlet in dvig na varno višino in teh aspektov, nažalost, s področja avtomobilizma mi ne bomo dobili, ker pač razvijajo baterije za svojo aplikacijo. Bojo pa razvite sigurno baterije tudi take, ki bi bile pisane na kožo letalskim aplikacijam. Zdaj, sam trend razvoja baterij gre v dve smeri, v povečevanje njihove kapacitete na maso, se pravi čim več energije spakirati v enako maso baterij in pa varnost, oziroma bolj predvidljivo obnašanje baterij v primeru mehanskih poškodb in pregrevanja. Tako da bi se bolj točno vedelo, kakšni so pričakovani rezultati. Superprevodnost, zdaj za same baterije ne bi znal povedati, vem pa za raziskave, kjer se testira superprevodne vodnike, se pravi kable. Teža kablaže med baterijo in samimi pogonskimi sklopi, kontrolniki, motorji ni zanemarljiva, tipično zato, ker želite imeti baterijo drugje, kot želite imeti motor, recimo motor na krilu, baterija v trupu ali kako drugače. In s superprevodniki, aktivno hlajenimi ali pasivnimi, oziroma neki blizu superprevodnosti na sobni temperaturi, bi lahko izdatno pripomoglo pri zmanjševanju mase same kablaže. So pa tudi že poskusi načrtovanja električnih motorjev, ki bi poleg magnetov iz redkih zemeljskih materialov uporabljale superprevodnike z aktivnim hlajenjem, kriogenim hlajenjem. Jaz bi se še enkrat zahvalil z aplavzom predavati danes. Ja, mislim, v predavanju sem sam zelo užival tudi v tej debati, pa vse skupaj zdaj vabim tudi na podaljšano debato, kjer spodaj malo nižje majhna pogostitev, kjer lahko tudi spregovorite kaj več, kakšno besedo direktno s predavateljem, če še kakšno vprašanje ostalo. Pa hvala vsem, ker ste prišli. Hvala.